Leto sem pripravila, v bistvu gre za sezono pomlad poletja 2012. Tako da sem nekaj bolj pastelne tone, kot vidite, tako take nežne. Jaz sem zelo rada nedefinirane barve, da niso barve na prvo žogo, ne? Da je v bistvu, da ne moreš vedeti, aj to zelena, je viola, je siva, tako nekje vmes. Kar se po silhuet folini tiče, sem pa obdržala ta 70-ta, plus 70-ih let, ko mi je tako spremljala, tako da ne vedela, če mi govori. Je kar tako, ne, odprt, tako da se v bistvu gola koža vidi tista pri strani, ne, se vidi koža, predstavljate hrbet, ne, tudi tako pač manjkajo. Tudi koža kaže manekenka, ne, v bistvu na rokavih ima malo dodrgic, v bistvu sem tudi ta element vlekla skozi celo kolekcijo, tako strukturirana, tako za posebne priložnosti, taka cocktail dress, ker je pač v črni barvi, je tudi primerna za marsikatero zabavo pri nas, tako da ta je meni tako ena ljubših, da mi je pohoda. Kar se dodatko tiče, sem pa v bistvu tudi vse sama delala, imam kar veliko pasov, takih malo zanimivih, z naramencami, potem na kic, ki je tako iz ketanc, zelo rockish inspired. Kar se frizur tiče, sem pa tudi le se igrala s temi kontrasti, ki sem prej omenila, tako da v bistvu sem si zamislila malo polženstven pa malo moški look. V bistvu te kitke tako malo nakazujejo zabritost, recimo temu, tako da je v bistvu ta kontrast, ne. Na eni strani res dolgi lasje, taki sijoči volumen, na drugi strani pa čist kontra. Tudi zdaj bomo predstavili večinoma oblačila za posebne priložnosti, tako bodo so kakšni posebni sprejemi, odrski nastopi. Cela kolekcija je sestavljena iz naravnih materialov, zelo veliko smo uporabili tudi resic, tako da se veliko je gibanja, pač premikanja, dosti eksipilna kolekcija. Se pravi, celoten stajling je seveda zelo pomemben, tako da smo gradili tudi na čevljih, ki smo se odločili nekako za barno kombinacijo bele in pink. Kar se tiče samega make-upa, recimo pri priši, je pač zelo clean samo make-up, tudi ustnice recimo zdaj še trenutno nima namazanih, ampak pač bodo v pudrnih teh tonih. Pri pričeskih pa smo se odločili za tega pač, da bomo imeli res en tak total look, da bodo imele lasulje. Celotnega stylinga, za celotnega koncepta smo se pač odločili in pač tudi glede na samo idejo in inspiracijo smo se pač odločili, da bomo pri vseh dekletih uporabili lasulje. In sicer v tej svetlo blond barvi, paš in pa z fluflujem.